Tekači so se preizkusili na 5 in 7 kilometrov, otroci pa na 300 in 800 metrov. O prijavnini so zbirali prostovoljne prispevke. Letos smo obnadzorovan kot Tanja Turk, študentko bibliotekarstva iz Novega mesta. Letos smo se odločili, da pomagamo pri nakupu električnega vozička, ker ima že rabljenega 15 let in si želi biti malo bolj samostojna. Podpiram take akcije, sem bila pa zelo vesela, ko sem zvedela, da sem izmed določenega števila kandidatov prav jaz izbrana. Akcija je tradicionalna in v meškem okolju dobro znana. Smo zadovoljni, bilo je tako, vse skupaj z otroci, vred je bilo 150 tekačev več, ker je zelo lep obisk, upamo, da bo naslednje leto še več. In tako da hvala tekačem, pa vabljeni tudi naslednje leto. No. Ob koncu so s prostovoljnimi prispevki in donacijami zbrali kar 3400 evrov za nakup novega električnega vozička.